Če ne veš, kam greš, boš verjetno končal druge, kot si želiš. Pa vi? A veste, kam greste? Od sanj do cilja je močno psihološko orodje, ki vam pomaga uresničiti vse vaše želje. Sem Sara Isakovič, dobitnica srebrne olimpijske medalje in performance psihologinja. To je prvo orodje za postavljanje ciljev v obliki družabne igre. Pravil igranja praktično ni. Preprosto postavite igro in pustite, da vas karte popeljejo na popotovanje. Najprej opredelite svoj cilj, določite datum, izberite podporni sistem in oblikujte svoj močni zakaj. Nato svojo vizijo razdelite na manjše akcijske korake in popotovanje popestrite z zabavnim izzivom. V nadaljevanju pa razvijete zdrav odnos in produktivno razmišljanje. Kako? Tako, da boste iskali rešitve namesto izgovorov, vadili osredotočenost in umirjenost ter se naučili obvladovati stres v zahtevnih situacijah, ki vas čakajo na poti do cilja. Zgradili boste svojo samozavest s pozitivnim samogovorom, vadili hvaležnost, premagali omejujoča prepričanja in našli smisel z izbiro pravih vrednot. Nato boste poleteli z balonom, da vizualizirate prihodnost, ki si jo želite, in nastavili dnevne opomnike, ki vas bodo obdržali na pravi poti. Vse to vam bo omogočilo, da takoj zavihate rokave in naredite prve korake proti cilju. Celoten postopek traja približno 2 uri, ampak vam prihrani leta. Ponovite ga lahko kadarkoli, za kakršenkoli cilj. Podrobno razdelan in napisan akcijski načrt, izpolnjena pogodba, ki jo podpišete sami seboj, nastavljeni dnevni opomniki in številne znanstveno dokazane metode za ohranjanje psihološke odpornosti vam bodo nedvomno tlakovali pot do vašega uspeha.